Lep rastoč pozdrav, Daniel Motalen z vami. Danes stojim tukaj ob eni izjemno polni murvi. Kot lahko vidite, so letos murve res izjemno polne in pol nam ogromno plodov sproti dol pada na travnik, pa jih je pol težko pobirati, kar v praksi pomeni, da potem 90% vseh odpadlih sadežev pustimo na tleh in jih ne uporabimo. Zdaj z namenom, da bi mi res lahko to drevo pa njene sadeže res praktično uporabili, vam priporočam, da spodaj nastavite eno mrežo. V tem primeru sem jaz uporabil insektno mrežo, s katero ponavadi ščitim vrtne rastline svoje. V tem primeru sem pa samo spodaj nastavil mrežo. Zdaj, kot vidite, je že ogromno samo dol popadalo. Zdaj pa, ko bom jaz to streso, vidite, bo ogromno teh murov lepo dol padlo in mi s tem lahko potem res na hitro poberemo murve in si jih potem shranimo ali za sokove, ali za marmelade. Lahko jih pa tudi posušimo, pa jih potem kasneje uporabimo za različne namene. Torej, zdaj, če imate mogoče manjše mreže, da ne cele okrog, vam priporočam, da greste stresti vejo po vejo, torej greste nežno, pa stresete, da vam ne vse povsod mimo pada, na primer. Ne? Pa tudi, lepo potem vejo malo noter nagnete, pa kar ruknete. In pol večinoma ti zreli plodovi lepo dol popadajo. Ni treba fejs noro trest, ker so ti plodovi v bistvu tak, da se skoraj samo dotakneš, pa kar dol padajo. Zdaj, jaz vam priporočam, da dokar imate priložnosti, kar tak sveže jeste, če jih boste pa nabirali potem za marmelade, pa bi to predolgo časa trajalo. To še bomo v tem mesecu potem ponovili približno 2 do 3 krat. Tako, ko ste jih večinoma stresli, vam pol priporočam, da grete še pa malo do drevesa, pa ga samo stresajte. Tako, večina zrelih murov je popadala dol. Zdaj bomo pa šli pobrat na način, da bomo zvili po dolžini to mrežo. To bomo pa lepo čist enostavno naredili zdaj. Lepo skupaj potegnemo. Potem pa samo lepo pod stavpoma vlačimo te murve. Zdaj še ena prednost tega, če spodaj mrežo nastavite, je to, da boste res dobili samo sveže plodove, da jih pol ne rabite ločevati. In če vam slučajno ni zneslo, pa ste eno rundo zamudili, jo lahko enostavno vržete dol z mreže, pa spet stresete drevo, pa s tem dobite res samo sveže plodove, ki so potem dosti bolj okusni, pa lažje za delati z njih sokove pa marmelade. Evo ga. Zdaj pa kaj pridite pogledat, kako to zgleda, nabrano, skupaj. Evo ga, tu pa tam je kaka še nezrela, ampak to se ni treba sekirati, če delate sokove ali pa marmelade. Vse to je že užitno, mogoče celo malo bolj kislo, kar je meni, ko nimam rad preveč sladkih sokov, v bistvu dobrodošlo. No, zdaj pa vidite, tu za robom pa še je nekaj ostalo. Tu se pa pol ni treba toliko sekirati, se potem večjemo pobere. Postara je pa pravična delitev presežkov, torej delimo presežek tudi z divjimi živalmi, kjer jim murve predstavljajo res odličen vir hranil, predvsem za koristne insekte, ki jih bomo potem potrebovali na svojih vrtovih. Lep pozdrav in naj raste!